Lokus, kjer sovražni govor dejansko izvira. In upravičeno lahko predpostavljamo, da ta izvor vzbuja začudenje in presenečenje. Domnevam, da bo tudi na tej razpravi tako. Resnice je po mojem mnenju grenka. Korenina sovražnega govora je, kar zadeva naš politični sistem, že v sami ustavi Republike Slovenije. Najbrž posledila vprašanje, kako je to mogoče. Takole. Če vzamete komentar k ustavi Republike Slovenije, v katerem so obrazloženi vsi členi ustave, lahko izveste, da 17. člen ustave Republike Slovenije zagotavlja nedotakljivost človekovega življenja. Dočim 55. člen ustave Republike Slovenije zagotavlja pravico do svobodnega odločenja o rojstvu otrok. In seveda, če pogledate komentar, ki to malo bolj podrobno razloži, k 17. členu ustave Republike Slovenije, ta seveda upošteva tudi določbe 55. člena, zato podaja takšno razlago, navajam. Določba 55. člena, svobodno odločenje o rojstvih otrok, je lex specialis, to je poseben predpis, posebna določba, moja opomba, ki dovoljuje splav. Po ustavi to sicer implicira, da življenje embrija ali fetusa, zarodka, ni človekovo življenje, vendar je pravica do svobodnega odločenja rojstva otrok predmet zakonske ureditve. Konec navedka. Gospod Zupan, prosim. Zelo spoštujem vaš analitičen um, ampak lepo prosim, če bi se lahko osredotočili, javna predstavitev mnenj je jasno zastavljena, javno predstavitev mnenj ima jasna vprašanja, in prosim, če se osredotočite na to, če ne, vas bom morala prekiniti in boste morali tole svoje izvajanje prekiniti, ker svoboda govora, ki vam ga dajem, ne dovoljuje posega v svobodo 55. člena, svobodno odločenje v rojstvu otrok. Na to boste mogli na kakšni drugi javni predstavitvi mene govoriti. Tako da lepo prosim, ali govorite, ali odgovarjate na vprašanja, ki so bila jasno zastavljena, ali pa prosim, če zapustite govornico. Spoštovana gospa predsednica, dovolite samo, da nadaljujem svoje izvajanje, v katerih bom pojasnil, zakaj gre za sovražni govor. Tega vam žal ne morem dovoliti. Če samo dovolite, da samo še dodam tisto, da boste lažje razumeli, kaj sem želel povedati. Jaz vas zelo dobro razumem, ampak žal imamo tu poslovnik in v poslovniku jasno piše, kaj smemo in česa ne smemo, kar velja tako za nas, kot tudi za vas. Tako da lepo prosim, če se ob kakšni drugi priložnosti dotaknete 55. člena in ne kršite in ne širite protiustavnega govora, tudi vi. No, če je tako, potem pa sprejmem voljo predsedujočega in se umikam, čeprav se ne strinjam z obrazložitvijo. Vseeno hvala vsem, ki ste spremljali tole.